Če greste na pico, na koliko kosov vam jo morajo razrezati, če vzamete družinsko? Na 8, ker ponavadi nimamo izbire, da bi lahko izbirali število kosov. Kaj pa, če bi? Mi še vedno vsak svojo kupu. Ja, mislim, da smo dosti lačni. Nimamo podobnih okusov pice. Ja, to je preveč. No, škoda. Tukaj sem pričakoval odgovor 6, ne, ker pa ostane less pizza slice. Če vas Oh, slučajno še kdo kdaj vpraša. Jesus. Vzdevki, ti si fičo, si se kdaj pelal v njem? Še kdo kak vzdevek? Band, ko ima neko kariero in bi vi mogoče želeli, da bi imeli nekaj podobnega. Tip, ko je napisal somebody that I used to know. En hit, pa pa gre spat. Aha, to je to. Ne, ne, Gordi. ne, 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 ne. Gordi. Prosim, ne, poslušaj. No, Mark, povej svoj. Ja. Kjerkoli band, ki je šel na bolj tour, v bistvu. Ja, ker je Okay. tam Fleet, tak. Recimo. Ja, Okay. oni so dal album manj Bosch, ki je takrat, tak da. Queenie, Abba, prepoznavni komadi dolge kariere. Pričakovanja v Italiji. Kdo si Vsaj finale, upamo. Ne. Ne. Dal bomo vse od sebe, za to ali pa gremo v finale, pa čisto ni odvisno od nas, ampak od vseh Od vseh vas, ki gledate zdaj, tako da glasujte za nas v Italiji. No, Kličite, že vidiš. 9393 zvezdica. A ja, že imate številko? Od Eme je že nekaj minil, ste napisali že kaj novega, imate sploh čas za karkoli? Smo, počasi. Ste? Mislim, da smo 8 korakov stran od novega komada. Ja, ko bo prišel ta komad, vam bi bilo to zelo smešno. Ta joke bo smešen čez tak 3-4 mesece. Splošno se mi zdi, da so nam dosti privoščili, da so bili vsi zelo prijazni. Smo se tudi z veliko ljudmi povezali, tako da je bilo vzdušje tam res super. In vsi so tekmovalci in so osebe, je bilo zelo prijazno, v bistvu je bila zelo, neka zelo pozitivna izkušnja. Ja. Pa tudi ne samo do nas, pač vsi do ja, vseh, ni bilo nobene to je, neke zamrljivosti ali pa tekmovalnosti prevelika. A ko ste se odločili, da boste šli na EMO, so bili kaki zadržki? Ne, ne, ker ni bilo nič za zgubiti. Koga se drži največ ljubezenskih tegob? Tistega, ko je komad, da je mogoče. No, vse na to sem se navezoval, imate dost to tožna besedila, če lahko. Vsaga pomalo, največ pa vredno od Filipa ali pa Gašpada. Šorš, ampak. Kaka podrobnost? To je kompliment, da rekel, da imaš največ ljubezenskih izkušenj. Mami, okay. da je za Na, torej izkušen, ne tega. Ja. To je dobro. Ok, grupi. Zdaj smo videli, da vam že malo sledijo, pa to, a imate kaj problemov? Ne, s čim? Aha, ok. Sledici z norimi fani. Novi fani, mislim, da ne. Imamo. Imamo eni, ne. Ja. Obstaja že en fanpage. Ja? Ki ste ga vi naredili? Ne, ne. Ok. Tako da še pred nismo. Imamo preveč računa, da bi že samo 8 sledilice. Wow. Okay. Zala, a ti pustijo kaj do besede? Ja, ja. Zdajle. Ja, če ti rekla, kaj bi mi vedno. Ok, cool. pa še eno vprašanje. Kako pogosto ste vadili pred demo, pa kako pogosto vadite zdaj? Ja, obakrat je bilo odvisno od špila, bolj ko ne. Valjda, pač bolj, ko si pod pritiskom, da moraš v živo igrati. Moraš več kreativnega stanja v bandu. Ja. Ampak zdaj, pač, ko se spet začenjajo te stvari, definitivno smo zagnali, smo imeli lepo do pola enih jutro vajo. Wow, kar dolga, vam starši to pustijo. Ja, se gre spat prej, tako da. Pač res že razumejo to, te okoliščine in je pač fajn, da nas tudi zelo kapirajo poslušajo. V črno-belo ste oblečeni, mislim, odkar vas jaz poznam, ja. A je to neka predpriprava že na Torino? Mislim, da ni bilo to tako planirano. Ja, da je to vse planirano. Sve
disko krogle v obliki žoge. Wow, no. Očitno je nič manj kot zmaga zagotovljena.